Pa kot prvo bom povedal, da mi je čas, da sem s temi fanti, kar sem videl, da zdaj videnega, kako delajo, so zelo zavzeti in je zelo dobra reprezentanca, tako da so že veliko naredili, da so prišli na Evropsko prvenstvo. Včeraj je škoda, da so zgubili tekmo, ker so bili boljši nasprotnik. Ampak preostanejo še dve tekmi in seveda upamo v pozitivni rezultat. Je že pozabljen, gledamo naprej proti Portugalski in se pripravljamo vsak dan 100% za naprej. Takšen je nogomet včasih, včasih si boljši, včasih slabši, tudi če si slabši lahko zmagaš, ali pa če si boljši zgubiš, včeraj ni šlo, mogoče so pa tu še nove tekme in verjamemo, da jih bomo zmagali.